Ste vedeli, da imajo policisti nove uniforme? Od sobote so te namreč nekoliko spremenjene. Srajce so tako nadomestile polomajce oziroma puliji, hlače pa taktične hlače. Kako to izgleda v praksi, si oglejte v Pomurskem dnevniku, v katerem poročamo tudi o 11. BT ciklinu, družinskem zakoniku, mednarodnem reliju veteranov in o tem, da se je še ena občina znašla pod drobnogledom policije. Pomurski dnevnik vsak delovnik ob 18, 20 in 21.30. Bodite z nami.